Živjo punce, hvala, da ste z mano v še enom od mojih videov. Danes sem ustvarila čudovit ženstven make-up na svojem obrazu. Mesec oktober je tukaj in v ta namen sem ustvarila torej make-up, navdihnjen z rozastimi odtenki. Mesec oktober je mesec v znamenju, ko se ženske aktivno ozavešča, da ne pregledujemo svoje dojke, zaradi tega, ker lahko z eno tako mehno gesto, 5 minut na mesec, torej, da si vzameš čas in preprečeš eno hudo bolezen. Mislim, da je to nekaj, kar je najmanj, kar lahko naredimo za naše telo in si s tem povemo, da se imamo rade, in da hočemo ostati zdrave. Ta make-up danes posvečam zato vsem mojim čudovitim damam, ker ste čudovite in hočem, da ostanete čudovite in zdrave, ok? Če te zanima, kako sem ga ustvarila, ustvarila sem ga namreč samimi luksuznimi izdelki, kot je Lancome in pa Yves Saint Laurent. Začnimo! Prva stvar, ki jo bom naredila, je, glede na to, da bomo danes delale cut crease, torej seksi veke, take izrezane veke, če hočete. Tako da, glede na to, da bom imela senčke, nanesem eye primer. Jaz bom danes uporabila primer znamke Urban Decay, tole mi je dala moja draga prijateljica Nina. Začenjam pa že z podlago in highlighterjem obrvi in vse, kar imam že na svojem obrazu, bo v spodnji pasici pod videom. Danes bo zvezda tega tutoriala nova paleta znamke Lancome v sodelovanju s Sonjo Riquel je nastala in noter v njej se skriva 6 čudovitih rozkasto vijoličnih senčk in potem še v telem skrivnem predalu te čakajo še 3 senčke, tako da vse skupaj 9 senčk skupaj s čopičem, ogledalom in pa cela paletka je taka šik za cool punce in lahko stvaraš res tako dnevne kot tudi večerne make-up luke. Kot prvo barvo bom vzela tole vijolično mat senčko in jo nanesla v pregib svoje gube. Ok, z najsvetlejšo senčko, ta prvo v paleti, vzamem jo na svež čopič, torej čist čopič in jo nanesem pod lok svojih obrvi in nad to temno vijolično senčko, ki smo jo nanesle v pregib gube. Ok, glede na to, da sem noter že dobila njihov čopič, ga bom tudi uporabila, ker mi bo prišel zelo prav. Potrebuješ namreč tako osko prirezan čopič po strani in pa uporabila bom tole njihovo najtemnejšo vijolično, čudovito vijolično senčko. Torej, ukviram svojo veko z počasnimi in natančnimi črticami. In ko pridem do konca, narišem tako kot eno kljukico, torej vse skupaj obrnem malo na gor. Tako kot ko delamo eyeliner. Zdaj še malo messy, ampak bomo vse skupaj popravile s tem, ko bomo nanesle svetlo senčko tik po celi veki, torej pod to črto, s katero smo zdaj zarezale v našo veko, ok? Zdaj vzamem 2 najsvetlejši senčki v rozkastem tonu, jih združim in jih torej nanesem v kombinaciji tik pod črto po celotni veki. Tazga smo dobile, torej na obeh učkih, kombinacijo obeh 2 senčk vzamem še enkrat na ta isti čopič, s katerim sem nanašala senčko po veki in jo nanesem v notranji kotiček spodne veke. In zdaj, ker hočemo nekako počistiti vse, kar je nad to zgorno vijolično črto, vzameš malo korektorja na tak stisnen flat čopič in dejansko zrediraš vse, kar je nad to črto oziroma vse, kar te zmoti. Ok, zaenkrat torej izgleda takole, če očke zaprem, da se bo lažje videl. Zdaj je na vrsti eyeliner. Jaz sem danes uporabila od Yves Saint Laurent njihov eyeliner, ki se imenuje Couture Eye Marker. In z eyelinerjem se bom skoncentrirala v tale drugi predel, torej svojega očka, tik ob trepalnicah, potem bo pa šla sem takole rahlo črtica navzgor in s tem bom tudi svoje oči še dodatno naredila prezdignjene in take bolj zapeljive, ok? Eyeliner mi je super všeč, ampak se mi zdi, da zdaj ta repek štrli predelec stran, tako da bom spet vzela tale čopic, s katerim sem prej brisala nad zgornjo črto in pa malenkost korektorja in počistila vse, kar je torej čez črn eyeliner. Torej zdaj imamo eno skupno točko, črn eyeliner in vijolična senčka se združita. Ja, mislim, da je to lepš.
Naslednji korak je maskara in ker je celotna tema seksi ženstvena, bo tudi izbira moje maskare takšna, že embalaža je super cute in super elegantno seksi. In Saint Laurent izdelek njihova Volume Effect maskara v črni barvi in nanesla jo bom tako po zgornjih kot tudi spodnjih trepalnicah za ekstra efekt oziroma za ekstra volumen. Malo vas prezumiram, so da lahko vidiš, koliko bogate trepalnice sem dobila s parimi potezami, čudovita maskara, Yves Saint Laurent, njihova Volume maskara, ampak ker govorimo danes o ekstra ženstvenosti in ekstra glamoroznosti, bom vsem nanesla še umetne trepalnice, čist zaradi tistega dodatnega efekta. Glede na to, da imamo kar veliko dogajanja na zgornji veki od eyelinerja, umetnih trepalnic in vsega ostalega, bom vzela spet na ta prirezan čopič tole vijolično senčko in mogoče tudi malinko stele mat, ja, kombinacijo obeh in šla tik po spodnji črti, torej ob spodnjih trepalnicah. Točno to, kar rabimo, a ne? Čas je, da se preselimo na ostal del obraza, torej lička in pa usta. Danes bom uporabila kar enoten produkt, primeren točno za to, torej in lička in usta. Še en fantastičen izdelek od Yves Saint Laurent in sicer gre za njihov Kiss & Blush Baby Doll v odtenku 18. Ta izdelek je primeren, kot rečeno, tako za rdečilo, zato ga nanesem na vrh svojih ličenc. By the way, von je čudovit. In vzamem čopič in vse skupaj samo utapkam v svojo kožo. In rozkasti toni so super, zaradi tega, ker nas naredijo bolj sveže in bolj take girly. Navihane. Je pa to super pigmentiran izdelek, tako da je že res, kot sem lahko videla, samo enkrat sem se dotaknila svojega lička in je barva in blush. Točno tanka mora biti. Zdaj še na usta. In s tem je moj glamurozen z rozastimi toni ženstven look tudi zaključen, punce. V spodnji pasici bom postila tudi en super članek na temo pregledovanja dojk. Upam, da ste uživali v celotnem looku in do naslednjič. Uživajte. Čau!